Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes? Uživate svoje življenje, napolno ste to, kdo ste v resnici. Danes je vaš dan, da zasijete v vsem svojem sjaju, v vsej svoji lepoti, da se razcvetete v polnosti, da zaživite vaše pristno, srčno, srečno življenje. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudeža. In danes je naša 240. lekcija. Strah ni upravičen v nobeni obliki. Strah je prevara, potrjuje, da se vidiš takega, kot nikoli ne moreš biti in da zato gledaš svet, ki ni možen. V tem svetu ni prav nič resničnega in ni pomembno, v kateri obliki se pokaže. Ne priča za nič drugega, kot za tvojo iluzijo o sebi. Danes se ne pustiva prevarati. Sva Božja sinova. V naju ni nobenega strahu, saj je vsak od naju del ljubezni same. Kako neumni so naši strahovi? Bi ti lahko dovolil svojemu sinu trpeti? Daj nam danes vero, da bomo spoznali tvojega sina in ga osvobodili. Daj, da mu odpustimo v tvojem imenu, da bi lahko razumeli njegovo svetost in občutili do njega ljubezen, ki je tudi tvoja. 240. lekcija. Strah ni upravičen v nobeni oblike. Tako, moje drage, moji dragi, želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu in sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In delajte več tega, kar vas res veseli. Čudovit dan, adijo, čau. Thank you.